ni dvoma, da je v celju doma tradicija in da so v nekaterih podjetjih zaposlene generacije iz roda v rod. Res pa je tudi, da dela precej delavcev na strojih, ki so bili novi, ko so delali še njihovi dedje. Pa tudi mene je zanimalo življenje v Sloveniji, kjer včasih se je v bivši Jugoslaviji se govorilo, da mnogo bolje se živi kot v ostalih republikah. Stanovanjski problem sem rešil tak, ko sem se oženil. Oženil sem dobil tudi hišo. Sem se obrnula, pustila sem voziček in sem se obrnila, se ga dobro klopnula. Stara Cinkarna je bila težka industrija. Ga pa gleda prav, ti je rekel, ka te nič ne piješ. Ja, rekel, veš, da pijem. Je rekel, naš pije bi tudi morja piti, rekel, veš, kako Švica je. Je rekel, se mora tekočina da biti. In pa še takle z dolgem nosom. Mene Cinkarna, ta bi lahko rekel, ne vem, kruh mi je dala. Ja Cinkarnu nikoli nisam niti šinfo, niti bom zdaj šinfo, dok sem živ. Mene je ona kruh dala. In mnogima bo še kruh dala. Z ozirom na to, da je bila tovarna strateškega pomena, je bilo ne članom prepovedano slikanje. In takrat je naš profesor rekel, tule dihite prav tehnološki zrak, ko prijete v Cinkarno. Ni v šola, ampak tu je ta prav zrak, ne.